Hvala lepa. Torej, kot napovedano, sledi še proza v slovenskem jeziku. V slovenščini je tako, da je žirija za liriko in za prozo ista, torej sestavljali smo jo tudi tukaj, Martin Kuhling, ki ga poznate tudi kot pesnika in pisatelja in je poslovodja Krščanske kulturne zveze. Mina Majetič je predsednica Društva slovenskih pisateljic in pisateljev v Avstriji, tudi sama besedna ustvarjalka. Manja Miklavc dela v knjižnici v Ravnah na Koroškem in moja malenkost. Pri ocenjevanju besedil smo opazovali slog, zgradbo, zanimala nas je nenavadnost metafor, bogatstvo besedišča in jezik. Prav tako pa smo pogled namenili na vsebino, inovativnost, aktualnost in sporočilnost za današnji čas. Da malo stopnjujemo napetost, bom tudi tukaj najprej prebrala nominirance, oziroma v tem primeru nominiranca. To sta še Martina Podričnik in Jani Rifel. Zmagovalka v kategoriji slovenska proza pa je gospa Stanka Devjak iz Slovenije. Čestitam. Die Gewinnerin in der Kategorie Prosa ist Frau Stanka Devjak aus Slowenien. Gratuliere. Hvala lepa.